Kaj mi na koncu daje pot poti položina srce našim gledalcem, daje pot poti? Kaj bi mi položilo na srce? Ja, predvsem bi položilo na srce to, da se treba zavedati, da je človek ne samo telesno bitje, ampak da je človek tudi duhovno bitje. In človek brez duhovne rasti in brez osebnega odnosa do Boga ne more v tem svetu danes normalno živeti. Veste, človek se mi zdi, da je potrebuje, bi rekel, to tudi duhovno zrenje, če lahko temu tako rečem, in da poglablja svoje vero. Ne. Je pa res, danes je vse to tako usmerjeno, ne, da lahko sam vse naredim in tako naprej, ampak je potrebna tudi ta skupnost, ne, in v cerkvi z veliko pisano je ta velika skupnost, ki se srečujemo vsak dan oziroma vsako nedeljo pri sveti maši in tudi skupnost me podpira v mojem duhovnem življenju, v mojem zorenju in v moji rasti. Zahvaljujem se vam za pogovor in vam želim vse dobro na vaši življenjski poti. Vas, spoštovani gledalci, pogledalci.